So definicije, nekdo, ki pije prekomerno in tako naprej, ki škodi sebi, svojemu zdravju, družbi, odnosom in tako naprej, ne bi alkoholik. Kaj pa, če je vsak dan upit, pa ne škodi družbi? Pitja različna so. Ne? Ne, lejte, zakaj gre? Če človek sam pa pije, se koga se to ki dosti tiče. Noben ga v končni fazi. Človek je, veste, ko zgubi kontrolo ne, na tem, da je alkohol močnejši v njegove volje, ne, je alkoholik. Če ne more z voljo, se pravi z odločitvijo, naprimer, ne bom pil, ne? Če ni alkoholik, ni problema. Lahko ob litru vina sedi cel večer, pa nima potrebe, da mora spiti en kozarca ali pa dva. Alkoholik, ne? Ko je že prestopil ta Rubikona, veste, ko je že zasvojen, ne? Ne bom mogel tega napraviti. Bolj lahko se odločil, danes pa ne bom pil, ampak v povdne že brni, že možga, že je že mal, ne zdrži, ne, je alkohol močnejši od njegove volje.